O, živijo, živijo. Dobro jutro, nov dan. Z vami je spet ta veseli dan, z vami je Marcel. Danes imamo spet pet gostov, ki se bojo zvrstili tekom naše oddaje. In če lahko naredim uvod med naše prve gostje. Ko sem bil še mlajši, sem se vozil z avtobusom v šolo. In vedno so moški vozili avtobus. Ne. Potem je pa kar naenkrat prišla ženska. Ne. In to je bila neka... Na relaciji Kočevje-Ljubljana je bila neka rdečelasa ženska z očali, resna faca. In ona je vsak dan mene pelala v šolo. Ne. In vse veste, kakšni smo moški, ne. Ženske pa ne znajo voziti gor dol, ampak ne, ne. Če lahko izrabim tuj izraz, ne. She knew her shit. Kar pomeni, da je res obvladala njeno zadevo. Ne. In... Pa sem rekel, pa dajmo, zihar obstaja kakšno društvo voznic kamionov ali pa avtobusov in obstaja, ne. In z nami so jeklene magnolije društvo voznic. Živijo. Dobro jutro, dobar dan. Kako smo? Zelo dobro. Ste prišli s svojim avtobusom ali ste... Ne, prišli smo z osebnimi vozili, ker smo že pol službe oddelali. Aha. Torej, predsednica... Ja. Podpredsednica, ja. Vi ste pa prijateljica. Jaz sem pa prijateljica, jaz sem drugač članica Hrvaškega društva Ljubljana in sodelujemo z našimi jeklenimi magnolijami na področju kulture, knjig in literature sploh. Ok. No in če prvo začnemo, ne, kako ste se zbrale vse voznice kamionov in avtobusov? Pa ste rekle, zdaj bomo imeli pa društvo. Ja, v bistvu nekako tako je bilo. No. Sicer leta in leta se že punce srečujejo ali pa srečujemo, no. Leta 2004 pa smo pač se odločili, da ustanovimo društvo. In to je to, zakaj ne. In koliko vas je v Sloveniji? Prav voznic? Ja, en popis takšen je nekje 170 jih je, ampak tle jih je potem en kup, ki imajo pač samo kategorije, niso aktivne. Mislim, da nekje aktivnih nas je pa okrog 70, no. Tudi v društvu? Ne, v društvu nas je precej manj. Aha. Društvo nas je, ne vem, nekje, z letošnjim letom 20, lansko leto nas je bilo 50, za enkrat 20, v začetku leta, no. Kako je zdaj ta poklic prišel med ženske, da ste rekle, to lahko tudi jaz delam, ne? To lahko tudi jaz obvladam, v bistvu. To je želja. Želja? Ja, to moraš biti za to. Enostavno si moraš to želeti, morate to zanimati, drugače. Nima smisla. In to pomeni, da ste in voznice nevarnih odpadkov, kamionov. Tudi, ja. Z ADR, ne? Tako, ja. Torej, ja. Tudi sam imam ADR, ne? To je neko dovoljenje, ali kako že, za prevoz nevarnih odpadkov. Tudi voznice mednarodnih prevozov, ne? Ja. To pomeni, da ste tudi dlje časa od doma. Tako. In pa avtobusi. In se da. Jo, seveda se da. Nekako se da. Mislim, pač zavestno se za to odločiš. Veš, kaj boš delal, pripravljen si na vse, kar pride in to je to. Ok. Pa če gremo od začetka, ne? Kako smo naredili izpit? Najbrž, da je bila to čudna izkušnja, glede na to, da vas je imel sigurno moški učitelj, ne? Pa je rekel, zdaj bo pa ena ženska men vozila kamion ali pa avtobus. A so bili malo čudni pogledi? Na avtobusu sem jaz sicer res pri temu inštrukturju delala prvi izpit. Moram pa reči, da sem ga prvič naredila in je bil verjetno on še bolj vesel kot jaz, ko sem ga naredila, res. Ja? Ja, zelo hiter in mene je zanimalo, ker jaz sem želela iti na avtobus, mene je avtobus vlekel in jaz sem danes naredila izpit, drug dan pa sem šla na Roglo z avtobusom, tako da... Ja, mene je veselil in jaz živim še danes v avtobusu. Moj poklic in moje veselje je avtobus in ne bi zamenjala te službe za nobeno stvar, za nobeno ceno. Ni denarja zdaj, da bi zamenjala službo. Res ne. Jaz sem pač tak človek, ne? Pa vi? Pa vi? No, zame je kamion. Aha. Sicer zdaj po desetih letih pač moram te stvari malo umiriti. Se bom za nekaj časa verjetno poslovila zaradi otrok, otroci grejo v šolo in tako naprej. Ne moreš biti non-stop odsoten, ampak ja, no, za mene je pa kamion. Mednarodni prevoz? Tudi. Nekje 8 let sem delala v gradbeništvu. Aha. To se pravi tle doma po Sloveniji.
sem pa tudi poskusila ven. No. Čeprav zdaj, tu pa tam še grem preko meje. Tako da, ja. Kam pa? Poljska, Češka, aha. Mađarska, ne vem kakšna Italija in tako. Malo tle okrog. Tudi sam sem bil logistik, ne? Tako da vem, kako poteka to delo. Ne? Je pa kar naporno. Ne? Ok. Tole je bil prvi del, glasbeni predah. Moja žena vozi kamion. Tole naša himna. To je vaša himna, ne? Naša himna, ja. Tole bomo zdaj poslušali, pa pridemo nazaj. O, živjo, živjo. Pa smo nazaj v oddaji Ta veseli dan, z mano še vedno Jeklene Magnolije, društvo voznic kamionov in avtobusov. Živjo nazaj. Dajte mi povedati, torej ustanovile ste društvo, kaj zdaj ve v tem društvu počnete? A se dobite ob nedeljah s kamioni in se malo vrtite po parkirišču, ali kakšne društvene dejavnosti imate? Ne, tega ne delamo, ker soboto je nedelo, če smo doma in delamo pauzo, če že tako. Ne? Drugače pa srečamo vsake tuk časa, tudi na kakšni kavici, včasih sem posamezno, če ni drugače, ampak drugače imamo tudi srečanje večkrat, ne vem, vsak mesec, morda mesec pa pol se dobimo kje. Tako, ker delamo določene stvari, zdaj smo zbirali knjige v dobrodelnost, in jaz bi vas v tem trenutku povabila, da se udeležite podelitve teh knjig, ki bo v društvu Sonček v Ljubljani, trg komandanta Staneta, to je Šiška. Te knjige smo dobile dobrodelno, smo jih zbrale, tako jih bomo tudi podarile zdaj. Ne? In to bo ena večja predstavitev, tukaj bi morda še Katica kakšno besedo rekla, kdo bo poleg prišel, da bo to malo večje stvar, da bo malo lepše zgledali in tako naprej. Ta društvo Sonček pa verjetno vsi poznamo, to je društvo s cerebralno paralizo za bolne otroke. Katica. Prireditev z imenom Kultura nas povezuje in bogati bo v centru Sonček in sicer organizator je Hrvaško društvo iz Ljubljane in ravno preko knjig smo se povezali tudi z Jeklenimi magnolijami. Gospa Hermina vozi Hrvaško kulturno udrugo Novo mesto, njihov vokalni sestav Hrvaški pleter in je bila na promociji moje knjige Široka duša slavonska in takrat smo se zmenili za to prireditev. Menimo, da je pisana beseda zelo pomembna, zlasti za nas, neslovence, ki negujemo svoj jezik in kulturo, hkrati pa negujemo tudi slovenščino, ki je materni jezik naših otrok, naših vnukov in skrbimo, da ohranjamo svoje korenine in da se hrvaška in slovenska kultura med seboj spoznavata in med seboj bogatita. Tako tudi to priredite, vidimo, ki je koncipirana kot kolažni nastop literarnih, dramskih, folklornih in glasbenih sekcij, ki negujejo obe. In slovensko in hrvaško kulturno izročilo. In prijazno vsi vabljeni. No jo, super lepo. Kaj pa se bo tam še dogajalo na tem dogodku? Na tem dogodku bo razen tega kulturnega dela, potem še družabni večer, po predaji knjig, tako da se bojo člani med seboj spoznali in načrtovali naslednje dogodke in naslednje aktivnosti. Ena posebna zanimivost je mogoče zapoudariti, da bo prvič nastopila ženska klapa, zelena naranča, ker vemo, da so v Sloveniji, da je priljubljena klapska glasba, naše društvo je ustanovilo žensko klapo in to bo njen debi, njen prvi nastop, tako da bo obogatila naš vsakdani program tudi s tem. O, Madonna, to bomo mogli pa iti ja, posnem. To so dame zelene naranče, ki bojo pele klasične te klapske dalmatinske pesmi, pa še nekaj zanimivega, mi imamo otrošku sekcijo čebelice, pčelice. To so tretja in četrta generacija, ki odlično obvladujejo in hrvaški in slovenski jezik in negujejo obe kulturi in oni so nekak garant tega mosta in tega povezovanja med narodi in med našimi dvemi državami. Jo, super. Moramo iti na kratke oglase, potem pa bomo pogledali malo slike iz teh
njihovih družabnih dogodkov. Živjo, živjo, pa smo nazaj v oddaji Ta veseli dan. Z mano so še vedno Jeklene Magnolije, društvo voznic avtobusov in kamionov. In zdaj bomo pogledali malo njihove slike. A to, kako? Tovornjakov. Tovornjakov, a ja. Ja, katastrofa, ne. Društvo voznic, tovornjakov in avtobusov Slovenije. Jeklene Magnolije. Okay. To je to. Evo jih, evo jih. Kje ste to? Lansko srečanje pod Kum. Aha. Da je bilo v aprilu. Ja. To je tisto enkrat na leto, ko organiziramo eno veliko srečanje, povabimo vse voznice Slovenije, ja. Pač, katere najdemo kontakte in tako naprej. Uh-huh. In potem vsako leto druga lokacija in lansko leto je bil pod Kum. In kaj počnete? Ja, nič. Družite. Druženje, potem vleka tovornjaka, to je eno naše tekmovanje, tako med nami na tem srečanju. Potem malo srečolova. Kaj to pomeni, da ena vleče kamion ali kako? Ne, so aha. skupine po štiri punce, no se tle se vidi. Evo jih. Tle imamo, to so gurtne skupaj sešite in potem aha. potegnemo. Tole zna kamion. Biti kar zabavno, ne? Se ja, je zabavno. Ja. No, to pa je bilo še dodatno. Vleka vrvi. Vleka vrvi, ja. Aha. Smo pa Gamse, ne? Tako, ja, športno društvo Gamsi. Smo jih premagali. Smo jih povabili in smo potem še malo štrik vlekli. Ja, seveda, smo to je tako čist, res tist, da sproščeno, se malo sprostimo, ja. Da se dobimo, da imamo en dan skupi. Malo se poje, malo se popije. Tako. Ja, lani smo imeli petkovo pumpo, sicer bilo na soboto, ampak smo imeli petkovo pumpo. Ja. Aha. Ja, tako da. Smo imeli kar vredo zabava je bila. In takole imate tudi tako, pokale? Tako, pokalčki. Za zmagovalke, v stvari za vse, no, ki sodelujo, ampak potem zmagovalke imajo še. Kaj pa je tole? To je pa iz srečanja ena prijateljica oziroma ena naša članica je pripeljala tale kamionček. To je že kar ena starina, ampak še vedno dela in je ful fajni, no, in ga je pripeljala sabo. Potem smo se bom malo poslikali. Aha. Ok. Zdaj imam pa eno tako vprašanje, a ne? Ker imate vse več izkušenj in znanja v vožnji, ne? Pa me zanima, kaj vas zdaj tako, kaj še dec pelje ali pa prijatelj ali pa kolega, pa vidite, da neki ni glih najbolj izkušen voznik, ne? A si mislite oziroma a rečete, pa dej že prešalti, no, ali grem jaz za volan? A je kdaj kaj tacka? Pa je, ne. Kar je kar boleče za moškega, ne? Pa sej tle nima veze, kdo, kaj. Moški, ženska, si dober ali pa si slab šofer. Točno pa to. Ni važen, kaj točno si. To, točno to. To ali to. Si ali pa nisi, tle nisi nač vmes. Ja. Tle si štor ali pa si ali pa si, ja. No, pa rečete ali si mislite? Ja. No, jaz se rečem. Včasih bi bilo bolj, da skutih, ampak. To vzbudi krek potem, ne? Ja. No, jaz se pač zelo rada sama vozim, kjerkoli, kamorkoli, kadarkoli. Če je le opcija, da jaz vozim. A je kdaj kakšna neprijetna izkušnja na cesti? Naprimer, vas kdo izsili, mogoče vi po nesreči, koga izsilite, pa vas pol hoče nadret, pa vidi, aha, ženska je za volanom. Kakšna je reakcija? Normalno, se je baba. Ja. Je še vedno to, ne? Ah, seveda. Kaj pa, če on narobe naredi? A tist pa ni pomemben, tist je pa moški, seveda. Aha. Je pa njegov ego to, ne? Ja. Mislim, je kdaj tak izraz, da se ustraši, pa če, da si reče? Pa mislim, da če govorimo o tem, če so ljudje še vedno recimo presenečeni, ženska. Ja. Tega je precej manj, zato ker nas je velik, ne? In ja. se videvajo in ljudje so navajeni. In jaz tudi mislim, da s tem društvom smo mogoče malo prikazale, kaj, kako, kdo smo, kaj delamo in tako. Tako da ni več tako bau-bau to, ne. Mm-hmm. To je pač, so neke reakcije posameznikov, kjer je nervozen, je nervozen, pa je pač vsejen, kdo je za volanom, ja. Kje je in kako. Ker ta moja, ne, šoferka, ki me je pelala iz Kočevja do Ljubljane, ne, ona jih je spucala, ne, na cesti. Mm-hmm. Je kar povedala svoje, ampak je obvladala, ne. In sem imel respekt in sem si tako rekel, ona je pa cool, ne. Ono pa obvlada, ne.
Mislim, zdaj v avtobusu, jaz mislim, da je bolj tako, ne moraš bih neke stvari, neke komentirati. Ja, si le med ljudmi. Ja, ja, ja. Ker si med ljudmi moraš en odnos držati, pa jaz mislim, da tukaj ni na mestu. No. Če imaš prav, ne, lahko. Vse, ja, tudi sem. Ne moraš. Jaz ne bi najbrž, ne bi... Ja. Zato imamo srečanje in potem takrat zluhtamo. Ja, takrat imamo to. Ne. Recimo, sem jaz doživela nedolg nazaj na meji, na hrvaški meji, ja. Prestopamo mejo, gremo v Vivodino, v Metliki. Bila sem tam, če rečem, 50-krat sigurno premalo, ampak uredim formalnosti sama, ker sem bila sama. Rečem hrvaškemu cariniku, pa policaju lahko gremo. Ja, je rekel, lahko. Pa žena, kde imate voza, če je rekel. Ja, pa sem rekla, pa jaz sem voznica. Pa oprostite, pa normalno je že moški vozač avtobusa, ne žena, je rekel. Moji potniki so se smejali, da mislim. Ja, dogaja se še to. Še, ampak je pa manj. Je pa dejstvo, da dol po jugu, recimo, je tega veliko več, bolj so začudeni temu, pa bolj... Mi smo že malo bolj, ne? Ja, ja, tlej, malo več nas je, ne? Še vedno? 400-krat preveč zategneni, ne? Ja. Ampak vsaj malo bolj. Ja, ja. Pa recimo, če greš, ne vem, Francija ima izredno velik voznic avtobusa, aha. Nemčija. Italija, ja. Italija tudi, morda malo malo, ampak tudi. In v kamionih je ful velik, ne. In ste najbrž da prav srečne, ko vidite, naprimer, ko si v Španiji ali pa kje. Ja, lepo je. Se požmigaš, živijo. Meni je zelo dobro, no. Jaz sem srečala eno našo voznico v Franciji, smo bile in smo se srečali na parkingu, ko smo bili 3 dni dejansko, 4 dni smo bili tam, ampak 2 dni smo bili v enem kraju. Jaz moram reči, da je to en tak izreden dogodek. Vesela sem je bila neizmerna, res, ker ženska pa pač iz Slovenije. Pa nismo bili v Sloveniji, to je bilo le v Franciji, to ni toliko blizna, tako da, fajn, no, to so take prijetne stvari. Prijetne stvari, ja, pol. Ok, ki polepšajo dan v tako, tujini, tako. Oziroma šiht. Gremo video spot ansambla Petra Finka, Moj stari avto. E, Luka, imam jaz masne lase? Ha? Mogla eno frizerko bi mogla imeti od, ha? To bi bilo dobro za zrihtati, ja. Dajmo si to zapisati, ok? Opa, smo že nazaj noter v oddaji Ta veseli dan. Z mano so jeklene magnolije, voznice, avtobusov in tovornjakov. Ne, obratno. Ne, ne voznice, če ne morem si vsega zapomeniti. No. Ja, pa si pa napiš. A ja, ja, ja. Ok, zdaj imam še eno vprašanje. Večina vas je najbrž da poročenih z otroci, fanti, bla, bla, bla. Kako gledajo oni na to? V redu. V redu? Kaj pa ti, takrat, ko moraš biti dlje časa od doma? Pa, čas je težko, ampak vse stvari organizirajo. Vse? Nekako imamo vsi tako prilagojeno življenje, da pač te stvari funkcionirajo. No? Jaz moram reči, hvala lepa moji mami, ne, da je da pomaga. Moja super varuška. Tako da ja, pač sam težko to definitivno, ampak. Ja. Tudi verjetno, če ne bi imel opcije, potem tega ne bi delal, ne, seveda. Seveda. Se neke stvari se morajo poklapati, ne. Tako da, ja. Pa vi? Moj sin je že velik, ima že svojo družino, tako da jaz nisem odvisna dejansko od nikogar in mene čakajo doma najbolj pridno muce. Vse ostalo, kadar imam pa čas, je to vnukica, ampak se pravim, oni živijo posebej svoje življenje in jaz sem že malo ven, ne? Nisem toliko mlada, ker če bi bila mlajša, pa to malo drugače, pa verjetno si moraš pa kar prilagoditi. Ne? Ostale dekleta si pa pač malo babice, malo detki, tako si pomagajo, tako kot Jadranka z mamo, pač vsak. A vzamete muco kdaj sabo? Ne, to pa ne. Muco, in ne smeš, ne? Ne, muco mora biti doma, mora mi išlo biti. Ne. Vi pa, kaj voste bus, ne, avtobus, spoznate ogromno zanimivih ljudi, ne. Tako ste v bistvu prišli tudi v kontakt z gospo Katico, ne? Ja, moram reči, da res poznaš ogromno ljudi, poznam zelo nekaj, mislim, tako pozitivnih, izredno dobrih ljudi.
Nekaj je pa tudi takih, ki pa pač te gledajo malo bolj z druge strani, ti malo zavidajo zadeve, ne vem sicer zakaj, ker vsak se mora v te čevlje, pravim, moraš jih obut, pa stopiti v njih, pa vidiš, kako gre, ne? Ker v vsakih čevljih se ne da hoditi, verjetno. Tako da, ja, poznaš ljudi, dobre, slabe, ampak manj načeloma jaz to vzamem za dobro in živim z njimi dobro in probam največ iztržiti od tega tudi. Takole, recimo, kar se društva tiče, mi je fajn, da nekaj naredimo v pozitivni smeri, ker zdaj, ko bomo tele knjige dale, bomo dale knjige še v Novi Sad, Rumo, Vršac in Banja Luko. Tu so vsi moje poslovne stranke, ki delam z njimi, ki jih vozim dol po jugu, so pa to naši Slovenci, ki živijo dol, ne, in se učijo slovenskega jezika, kar je pohvalno, ne, ker bodo tudi knjige v glavnem v slovenskem jeziku, sicer nekaj imam tudi v tuji jeziku, samo v glavnem so knjige v slovenskem jeziku, tako da, ja, jaz mislim, da iztržimo, kar se da največ da iz tega, no. Super, super. Ja. Sem mislil, da boste kakšen kamion danes podarili, a veste, vsak gost nekaj prinese, pa pol podarimo med... Veste, ko bom jaz drugič prišla, vam bom prinesla kamion in avtobus, sam boste mogli paziti, da vam ne bo pod kosem ušel. Ok. Gremo na komad. A tale je avtoštoparka? Je? Ali je že bil? Bo. Zdaj. Zdajle. Ajde, čau. Olala, pa smo nazaj v oddaji Ta veseli dan. Med oglasi je bilo že zabavno, da je voznica avtobusa Hermina zaigrala na harmonko, ampak je rekla, da noče v živo. Ampak jaz sem rekel, da bom vsem to povedal. Zato, ker je dobro zaigrala in noče se izpostavljati, pa... Ampak, sem hotel sem povedati, da smo med oglasi snemali in da bomo pol to prevajali, tako da... No to, ja, to... To hočemo videti. Ja. Glavnem, če nadaljujemo, vidim, imate pa tudi lep spomin na nek dogodek, ne? Ki smo ga prele omenili. Grobo povedal. Ja, en lep dogodek je bil lani, ko smo imeli za dan državnosti prireditev na Pogačarjevem trgu. Potem smo pa imeli en družabni večer in sem jaz prosila Hermino, da me z avtobusom pripelje domov. Jaz sem mislila pač do motela Kongo, ampak me je Hermina kar do doma in smo potem imeli še pri meni hrvaški pleter, koncert v moji hiši, pa še na ulici. Tako da je to bilo, in jaz mislim, da je takrat nekako bila, začela se ta naša povezava in ta neka kulturno eno sodelovanja, ne. In zdaj bi mogoče samo še rekla za en, ker ste vi tu ta veseli dan, en ta veseli dogodek bi jaz tudi napovedala, 25. junija v Mostecu bo celodnevni lep kulturni dogodek in druženje. Bomo proslavili dan državnosti obeh naših držav, Slovenije in Hrvaške. Lepo je imeti dve domovini, bomo peli, plesali, družili se, uživali, pa ta veseli dan bi zelo, zelo prav prišel tudi tam, da se poveseli z nami. No evo, če bomo le imeli čas, pridemo. No, bilo bi mi zelo všeč, pa še mojim vsem drugim. Pa gospe Hermenin Magnolijam tudi, ne? Seveda, se bomo zraven. No, tako. Mi smo prevozniki hrvatskega pleterja in non-stop se družujemo, tako se tudi poznamo po tej liniji, zelo dobro, ne. Kar jaz sem voznica njihovih, vseh njihovih nastopov, kamor potujejo, jih vozim zdaj že, a ne, 3 leta, mislim, da kar skus. Pa so kaj? Ne znam. Moram reči, da imam zelo, zelo vesela sem teh potnikov, zato ker so zelo dobri. Celo pot pojejo nazaj in tudi gor ponavadi, gor še malo povadijo, ko gredo nazaj, pa te narodne zabavne pesmi hrvaške, lepo je z njimi, res je lepo, ful je lušeno, res se dobro zastopimo tudi. Lepo je voziti take potnike, fajn občutek je, ko vidiš, da so zadovoljni in res se razumemo med seboj,
Tako da istupam, da so oni z menoj tudi, mislim, da so, no. Uh-huh. Jaz pa z njimi, tako da res smo si dobro. No. No, in kaj vi, kaj voste takole po celo noč, ne? Po kolikem času je pauza? 4:30 konec za 45 minut, potem pa... Pa dalje. Ja, še 4:30 in to je končano. Tega se striktno držimo, resno. To lahko tudi moja prijateljica pove, da tega se res zdaj držimo, ker je... Predrago se igrati. Predrago in tudi naši šefi ne bi tega nikoli dovolili, ne, res ne, to je zdaj... Res. Pa tudi spočiti se je treba, ne? Jaz mislim, da v 9 urah se ti kar navoziš, ne, da je to kar dovolj, če ti 9 ur delaš tako, kot treba, se izjemoma lahko delaš v enem mislim, v tednu tudi 10 ur, ampak dobro je to. Za nas ipak ne pride v poštev, ker jaz recimo vozim zdaj linijo in na liniji ipak nimam nikoli to kur. Če pa gre izlet, je pa to malo drugače, ne. Uh-huh. Tam moraš pa pač preračunati, kako in kaj. A so pravila ista pre kamionu pa pre avtobusu? Uh-huh. Seveda. V enem tednu? Uh-huh. Ja. Koliko ur lahko vozimo? Ja? 90 v enem tednu. Je tako, tako. A je ali ni? Nisem zelo zifra. A je ali ni? No, hvala lepa, da ste prišli. Ja, upam, da sem mogo kdaj, upam, da sem mogo kdaj zapeljali skupaj, ne? Na dogodnik ja. Izopeli, ja. Še ne vse. Ja. Nas bote na kakšen izlet pelati? Ja, tale moment vas ne moram pripeljati, ker ta moment bo en od naših pripeljal, tudi hrvatski pleter, ker imam jaz tale malo več dela za tole, da poštimam. Ampak naslednjič pa lahko z veseljem vas peljem en krok, ni nobenega problema. Okay. Smo posneli to izjavo? Okay. Samo nekaj, lahkih pelješ 17. maja. V Novo mesto je teden kulture in jaz bom imela predstavitelj svoje knjige v knjižnici in prijazno vabljeni. Evo. No. Ja? To je petek? To je petek. Sreda, to je sreda. Pa moramo sreda. Še koga nabrati, da nafilamo no, avtobus. Da filate avtobus in pridete. Tam v Novo mesto vedno, ko je teden kulture, imajo tudi teden kulinarike in zelo, zelo dobre delici. Uh-huh. Tako da boš za dušo in za telo. Ok. Ja. Najlepša hvala še za to povabilo. Da, počasi končamo. Lepo, da ste prišli. Hvala za vabilo. Hvala. Hvala lepa. Ja. Jaz bi še enkrat povabila vse lepo v društvo Sonček 8. aprila ob 19. uri, kjer lahko pride z veseljem, ste povabljeni. In tudi v vaše društvo, ne? Če... Tako, vsa dekleta, voznice, to je... Pogoj. Uh-huh. Voznice seveda vabljene, da se pač pridružijo društvu, nam, našim srečanjem, našim dobrodelnim akcijam, vse jih kar ne par čez leto organiziramo. Voznice takšnih. Kombija tudi spadajo? Ali... Vse voznice, avtobusov, kombijev, kamionov, naj se pridružijo. Mi imamo... Vse, kar spada pod kvalificirane tako. Voznice. No. Uh-huh. Mi imamo drugega, sedenga. Track show organiziramo, kraj bomo še objavile in res lepo povabimo vse voznice tako. Avtobusov in kamionov, pa tudi vse ostale. Vse voznice pa še enkrat povabimo v društvo. Z veseljem. Evo, super. Najlepša tako. Hvala, da ste prišli. Hvala lepa. Hvala za vabilo. Jaz bom še nekaj povedal našim sovoznikom, ne. Bodimo strpni na cesti, ne. Ni pomembno, ali je to ženska, ali je to moški. Če ne zna voziti, pač ne zna voziti, on ga lahko malo nadereš, ne. Ampak drugače pa bodimo pridni, pa mirno na cesti. Zdaj pa čakamo že enega glasbenika, pa pridemo nazaj. Videospot Majda Petan, peli me na tisti kraj. Ajde, če bo zbab, čau.